profesorje vabim tja na mesto ob županu kolegico Vido Medved, potem kolega Zorana Božiča, kolegico Marjano Vodak in za maturo mogoče kar kolega Šimenca, zdaj, ki je podpredsednik maturitetne komisije. Ja, odvisno od tega, imaš za 5 minut za govor, tam imaš manj. Ja, vse eno, pridi, prosim. No. Nacionalnega preverjanja znanja, ki seveda poteka že 20 let, oziroma tudi nekaj druga tako. Predstavila bom predmetno komisijo, ki sodeluje pri pripravi vsakoletnih preskusov. Kot vidite, so v abecednem redu navedene in so seveda tudi te šetini delitve na jezikovni del, kolegice pripravljajo jezikovni del, druga skupina kolegic pa književniki. Kaj je najzahtevnejša naloga naše skupine, naše predmetne skupine, izbor neumetnostnega in umetnostnega besedila? Vsako leto porabimo največ časa, največ energije, največ pogovorov je okrog ustreznega besedila, ki bi zajemal čim več možnosti za preverjanje. Seveda, preverjanje izhaja standardov znanja s ciljem učnega načrta za slovenščino. Za neumetnostno besedilo seveda velja neko načelo, da je besedilo aktualno, nezaprešeno, doživljajsko in spoznavno primerno mlademu bralcu. V zadnjih letih pa tudi stopnjujemo dolžino besedil, še posebej, ko smo pregledovali besedila pise, smo ugotovili, da so tam pravzaprav daljša besedila. Zato tudi smo temu primerno se odločili, da bodo besedila daljša in da bodo sestavljena tudi iz besedilnega in slikovnega, če je to mogoče, ali pa iz grafov, tako da je verbalni in neverbalni del tudi v naloga zastopan. Kako preverjamo in potem jezikovno zmožnost, vedno izhaja iz izbranega neumetnostnega besedila. Jezikovna sredstva učenci tudi izluščijo iz izhodiščnega neumetnostnega besedila. Odločitev pa je v zadnjih dveh letih, da bi bilo več nalog, ki bi preverjali meta jezikovno zmožnost. Sicer so bile naloge v vseh obdobjih sestavljene zelo natančno, strokovno, res poglobljeno, vendar pa smo ugotavljali, da mogoče bi meta jezikovno zmožnost tudi preverjali nekoliko bolj podrobno, kot smo jim mogoče v preteklih letih. Pri umetnostnih besedilih pa je seveda nujno, da poštevamo vrstno delitev z različnih literarno-zgodovinskih obdobij, kar pomeni, da se naslanjamo tudi na pretekla obdobja, naprimer tudi iz antike, antično besedila, je pa seveda poudarek na sodobni latinski najstniški književnosti, predvsem v šestem razredu. Po šestem, medtem ko v devetem, je pa raznolikosti več. Kaj je pri umetnostnem besedilu oziroma pri preverjanju umetnostnega besedila? Odločili smo se, da bo več tvornih nalog povezanih s temo,
umetnostnega besedila, pa tudi literarno-delne naloge, so stalnica v naših preskusih. Ravno to, kar smo prej poslušali pri Boži Krakarjevi, kako je z analitičnimi nalogami. Uvrščamo jih in res je, da recimo temeljno znanje je potrebno tudi preveriti, da samo naloge, ki so na ravni sinteze, ne dokažejo vedno znanja poglobljenega oziroma tudi neke usposobljenosti za, za razvito bralno zmožnost. Torej, manjše število nalog z več utemeljevanja in stališči odnosom do prebranega. To, kar smo tudi danes že poslušali pri Cankarjevem priznanju, za zadnja leta, tudi prej so bile te naloge, sedaj pa jih je še več, ki kažejo tudi na učenčev odnos, stališča do prebranega umetnostnega besedila. Katere so težave pri preverjanju? Predvsem te, da sta dve besedili v 60 minutah za bralca mogoče trd ore. Vendar pa, ko ugotavljamo, kakšni so posežki, ni kakšnih posebnih težav, da ne bi učenci zmogli prebrati obe besedili in jih tudi primerno, ustrezno reševati. Kot veste, tisti, ki ste že bili pri nacionalnih preskusih, tudi med nami je bivša predsednica nacionalnih preskusov za slovenščino, grejo vedno v presojo še recenzentom, da preveri učitelj, ali je preskus narejen tako, da bi ga zmogli, da ga bo zmogl tudi devetošolec ali pa šestošolec. Kakšni so dosežki učencev v zadnjih letih? Zadnja 4 leta sežejo od najnižjih do najvišjih. Gaussova krivulja je nekoliko pomaknjena v levo. Če bi pogledali nekoliko, komaj opazno, pa vendar je, kakšni so recimo povprečni dosežki, 50 do 55 za devetošolce, odstotni delež je povprečje medtem, ko pri šestošolcih, ker naj poudarim, da preverjanje v 6. razredu opravijo učiteljice slovenistke na osnovni šoli, medtem, ko je za 9. razred, seveda preverjanje popolnoma eksterno. Ne da bi sedaj rezultat od tega odvisen, ker pa so tudi vsebine, cilji do 6. razreda manj poglobljeni, več je doživljanja, več je recepcijske zmožnosti, ne toliko znanja, ne. Vse to potem prinese višji odstotek pri 6. razredu. Kaj je novost? V letošnjem letu bo prvič potekalo e-vrednotenje, kar pomeni, da bodo vsi preskusi računalniško vrednoteni. Sedaj ravno poteka tudi izobraževanje ocenjevalcev, pomočnikov glavne ocenjevalke in tudi učitelji po študijskih skupinah, tako kot se reče, bodo deležni računalniškega oziroma usposabljanja ob računalniškem programu. Zame, sem bila tudi na tem izobraževanju, se zdi to napredek, sploh ni zapleteno. V začetku, če se sliši, da bo e-vrednotenje na ekranu potekalo, to deluje zelo utrujeno, ampak ni tako. Je dosti enostavnih rešitev. Vse naloge imaš zbrane, ki so ti dodeljene v neki mapi in jih potem lahko vrtiš naprej, nazaj in tako naprej. In tudi točkovalni sistem je preprosto narejen. Gre tako, kot bi imel papirnato varianto, samo da s kljukicami tako naprej označuješ in vse se avtomatično sešteva. Tako da to je zame velik prispevek, da nisi še neki seštevalec na koncu, pa da ti računalnik pomaga. V tem primeru res pomaga. In še kaj je novost, da vsako težavo, na katero naletiš, lahko praviš po e-poti. Če je tehnična, so na RIC-u tisti, ki ti pomagajo. Če je pa vsebinska, so pa glavna ocenjevalka in njene pomočnice ocenjevalke, ki takoj priskočijo na pomoč in rešujejo zadrege. Prednost je tudi v tem, da bo preverjanje potekalo
več dni in sicer tako, da bodo učiteljice slavistke popravljale lahko po nekaj testov na dan in da ne bodo tako obremenjene, kot so bile v enem samem dnevu. Hkrati pa mi še povsem pojasnimo, rešimo, ne vem, kako bi imenovala, kako bo se dali z dodatno obveznostjo, čeprav se tudi o tem že pogovarjajo, pa čisto dokončno še ni, kako bodo reševali popoldansko delo učiteljev. No, jaz bi samo toliko te poudarke, če bo kakšno vprašanje, bomo potem še odgovorili. Sedaj vam bi pa predstavila še, kako je letos potekala raziskava, ki je tudi povezana, s poučevanjem slovenščine, predvsem pa s heterogenimi in homogenimi skupinami v 8. in 9. razredu. V tej raziskavi je bilo tudi nekaj slovenistov, ki smo se ukvarjali s tem, kako poučujejo učiteljice slovenščine v heterogenih, homogenih, predvsem pa kakšni so dosežki učencev, če so deležni poučevanja v heterogeni ali homogeni. Naslov projekta je seveda zelo dolg, govori o spodbujanju kulture raziskovanja in inoviranja pri pouku skozi procese vseživljenjskega učenja učiteljev, šlo je pa za to, da pridobijo podatke, ali so učenci, ki so vključeni v nivojske skupine, uspešnejši od tistih, ki so v heterogenih skupinah. Učne skupine so pa povsod. Če povem na kratko za slovenščino, so učenci, raziskava je bila empirična, to samo še nekaj podatkov povem, zajela je, kot vidite, 929 učencev pri slovenščini, torej pri slovenščini so sodelovali, pri matematikih je bilo nekaj ne, več, sodelovali so tudi učitelji in ravnatelji. Torej za dve stvari je šlo, ali so učenci uspešnejši, kot pravim, v heterogeni ali homogeni skupini in kakšna je klima, šolska klima na šoli v heterogeni, homogeni. Seveda, pedagogi imajo v šolski klimi zelo razvejane raziskave. Je pa res, da za slovensko osnovno šolo, pa tudi srednja šola je bila vključena v manjši miri, tudi pomembno, da ugotovimo, na kakšen način se odzivajo, kako učenci ocenjujejo svoje počutje ali pa svojega učitelja glede na odnos do njega pri slovenščini, če je v najvišji skupini, v srednji ali najnižji. Kaj se je pokazalo, se to ne bi sedaj preveč podrobno, da učenci, ki so v najboljši nivojski skupini, imajo seveda, se to je samo po sebi imevno, tudi do učitelja pozitivnejši odnos. Zanimivo, da tudi učenci v prvi, to se pravi tisti, imajo tudi pozitiven odnos, v drugi pa ne tako zelo. Tako so pokazali, tem rezultati. Samo še podatek in sicer naredili smo tudi tri preizkuse, sicer popis poti pred obravnavano temo in po obravnavani temi opazovali smo pouk slovenščine. Zame je bilo zelo, zelo poučno, da sem po toliko letih bila ponovno v 9-letni osnovni šoli in res imela sem verjetno srečo, ker sem pri takšnih urah, da je bilo res veseljeni in tudi učenci so bili iz prve nivojske skupine. To pomeni, da so bili tisti učenci potrebni veliko motivacije in spodbud. No, sedaj pa še podatek, kakšna je povezanost med rezultati na nacionalnih preizkusih znanja oziroma na nacionalnem preverjenju znanja in učiteljevo oceno. Vzeli smo takole, nižji dosežki so do 29 točk, srednji od 30 do 40 in visoki od 40 naprej. Vemo pa, da je 60 točk vreden preizkus. Razlike glede na rezultat so statistično značilne, ampak na koncu naj sklenem, da imajo učenci z višjimi rezultati na NPZ
tudi višjo oceno pri slovenščini v letu 2012. Če pa na hitro pogledamo, lahko ugotovimo, da se lahko zgodi, da ima tudi učenec, ki je imel odlično oceno pri slovenščini, nižji dosežek na rezultatu. To je pa potem stvar šole, učitelja in tako naprej, različnih okoliščin, ki do tega pripelje, da se potem tudi potem na analitičen in drugačen podporo odpravljajo takšne anomalije. Za enkrat bi bilo to vse. Hvala. Ja, hvala, kolegici Vidi. Seveda sem jaz preslišala, kako je pa nasploh z uspehom, z uspešnostjo učencev in heterogenih in homogenih. V heterogenih si preslišala, ker nisem povedala tega, v heterogenih skupinah so boljši. Ja, to je, to je pokazala ta raziskava, torej ni sedaj. So boljši pri nabzaj. Ja, pri heterogena skupina je boljše rezultate, da. Ja, to se pravi, učenci, ki so bili deležni v heterogeni skupini, niso, skratka, so boljši rezultat minimalno. Ni tako, da bi dobri učenci v heterogeni so dosegli boljše rezultate kot v homogeni skupini najboljši. Za to gre. Kar pomeni, da nivojski pouk ne prispeva v dvigu kakovosti. Ja, majhne učne skupine pripomorejo, seveda pripomore, ker to pomeni, da so učne skupine še zmeraj recimo 15 učencev, sam niso zbrani po nivoji. Pomeni seveda, zelo pomeni. Zelo. Aha, manjše skupine heterogene so uspešne, se kot homogene manjše skupine. Tako, ampak ni zelo velik rezultat, vendar pa je. Ja, pa glede na NPZ, ja, to bi... Ja. To imam jaz eno metodološko pripomba se sem. Hvala lepa. Ne, prosim, zdaj kar kolegica Marjana. Hvala lepa. Jaz bom predstavila poklicno maturo. Tukaj domnevam, da se pravzaprav poklicni maturi zelo veliko ne ve, zato nekaj osnovnih podatkov. A se mi sliši? Ali moram imeti mikrofon? Torej, dijaki v srednjih strokovnih šolah so lahko opravljali maturo od leta 1995 do 2002 skupaj z gimnazijci. Takrat je bila matura enotna. Opravljali so pa samo tisti dijaki v srednjem strokovnem izobraževanju, ki so to želeli in so se po drugem letniku usmerili v poseben razred, oddelek, v katerem so se maturo opravljali. Po letu 2002 je bila matura obvezna in sicer poklicna matura, ki jo zdaj izvajamo 11. leto in jo opravljajo vsi dijaki po zaključku srednjega strokovnega oziroma poklicno-tehniškega izobraževanja. Poklicna matura se opravlja iz štirih predmetov. Prvi predmet je slovenščina, drugi je temeljni teoretični predmet, tretji predmet je matematika ali tuji jezik, torej dijaki imajo možnost izbire. In četrti predmet je praktični del izpita, to pomeni izdelek, storitev ali izpitni nastop za govor. Poklicna matura je delno zunanji izpit, delno v tem smislu, da gradivo, zapisni del splošne izobraževalne predmetov pripravljajo državne predmetne komisije na izpit na državnem izpitnem centru. Vprašanja za ustni izpit pripravljajo učitelji na šolah in so torej čim vsebinsko in organizacijsko zanj odgovorni. Tudi ocenjujejo, ocenjevalci niso zunani, ampak so učitelji na šolah, na katerih so se dijaki izobraževali. Uspeh se ocenjuje od 1 do 5, razen pri slovenščini, kjer se vrednoti povišani, to je 8-točkovni lestvici. Poklicna matura je prinesla nov način preverjanja znanja pri slovenščini in obsega ustni in pisni del. Pisni del obsegajo poli, to sta prva izpitna pola, ki je razčlemba neumetnostnega besedila in tvorenje krajšega besedila, pa druga izpitna pola, kjer dijaki pišejo vodeno ali samostojno interpretacijo, katero koli se pač izberejo. Lani jeseni smo slišali, da se pripravljamo v koncept mature. Za razliko od primera, ki ste ga bi omenili, da je bila cela soba polna novinarjev, soba na Bicu,
To se mi zdi precej simptomatično za pripravo nekega nacionalnega posveta o prenovi mature, na katerega se ne povabi No, samo medklice, mi smo jih povabili, pa jih ravno tako ni. Ni nobenega škandala. Kar pomeni je treba tabujske teme, da. To vam smo spodobodujemo. Ne glede na količino tujosti. No, več kot 50-ih pometate. Ja. No, pri tem novem konceptu se je izkazalo, da je med predlaganimi spremembami tudi ukinitev poklicne mature. Zelo naravnost povem, čeprav bi se to dalo zaviti v kakšno mašnico, pa celofan, ampak dejansko je to ukiniti poklicno maturo. Jaz se s tem ne morem strinjati, namreč menim, da je poklicna matura smiselna in potrebna. Zato želim podariti troje. Prvič, kako je poklicna matura vplivala na pouk v šolah, drugič, kaj je smiselna in drugič, kaj je potrebna. Torej, kako je vplivala? Vplivala je na vključevanje, prva stvar, ki se mi zdi pomembna, je, da je vplivala na vključevanje neumetnostnih besedil v učni proces. Neumetnostna besedila so bila prej zapostavljena, v glavnem skoraj da niso bila prisotna. Ker se dijaki s takimi neumetnostnimi besedili srečujejo v svojem vsakdanjem življenju, tako v šoli, kot zunaj nje, lahko rečemo, da je jezikovni pouk, uvedbo pouka ob neumetnostnem besedilu, postal bolj življenjski. Usmeril se je v rabo jezika in ob tem tudi v razvijanje strokovne pismenosti. Pokazalo se je, da ima poklicna matura povratni učinek na pouk in v prispevku sem navedla en primer, šlo je za naloge ob slovarskem sestavku. Na začetku, tam od leta 2002 do recimo 2005, so bile te naloge slovarskim sestavkom silno slabo reševane. Vse še zdaj niso reševane tako, kot bi si želeli. Ampak dijaki, ki pridejo dobro pripravljeni na poklicno maturo, tudi te naloge zdaj dobro rešujejo. Kar pomeni, da ker so se redno pojavljali skoraj da na vsakem roku, so učitelji zaznali, da je to nekaj pomembnega in so začeli z dijaki v razredu delati ob slovarskem sestavku. Danes lahko rečemo, da skoraj da ni več primera, da bo teh nalog ne bi reševal, seveda bolj ali ne uspešno. Poklicna matura je prispevala tudi k jezikovnemu ozaveščanju. To je v srednješolskih letih drugačno, seveda kot v osnovni šoli. In čeprav se zdi, da piše vse mogoča, vsa mogoča besedila v svojih SMS-ih ali pa na blogih ali pa mailih ali pa kakorkoli, so vendarle občutljivi tudi za jezikovno okolje, v katerem živijo. Koliko med vami ve, da obstaja na Facebooku skupina za ohranjanje rodilnika pri zanikanju? A vidim kakšno roko? Jaz sem to zvedla od svojega dijaka, ki aktivno sodeluje na tej strani. Pa je bodoči upak. Ali, drug primer, pravi dijak, a veste, da je ravnatelj na maturantskem plesu moje sestre uporabil napačen sklon. Pa magister, jaz se morate misliti, pa je rekel o njegovem uspehu. To so dijaki strokovnih šol, ki imajo zdaj vendarle nek pogled na jezik, imajo občutek, da ni čisto vseeno, v kakšnih okoliščinah, kako človek govori. Še ena stvar se mi zdi silno pomembna, kako je matura vplivala na pouk, uvedla je vodeno in samostojno interpretacijo. Dijaki v strokovnih šolah ne piše esejev, vodena in samostojna interpretacija sta strukturirani besedili, tako kot že ime pove, vodena vodi dijaka skozi besedilo, tako da mu postavlja nekaj izhodišča za pisanje. Pri samostojni interpretaciji mora dijak sam prepoznati problem v odlomku in potem ta problem seveda razlagati, utemeljevati s primerom iz besedila in tako naprej. Vodena in samostojna interpretacija sta omogočili dijakom, da izrazijo svoje razumevanje, doživljanje, vrednotenje književnega besedila in aktualizacija, izražanje mnenja, vrednotenje so miselni procesi na višji ravni. Tako da pisanje interpretacije dijakom omogoči, ali pa lahko rečemo, da je kar prisili, da razmišljajo ne samo o literarnem delu, ampak tudi o sebi, o današnjem življenju, pa sploh. Literatura tako ni nekaj odtujenega, torej ne govori o nekih drugih osončnih
uspešen in pravi proces usposabljanja za razmišljajočega pravca, pa se izkaže na poklicni maturi, ko interpretira odlomek iz neznanega književnega besedila. Neznanega pomeni to, da to besedilo v predmetnem izpitnem katalogu ni zapisano niti ni kot. To so vplivi. Zdaj, zakaj mislim, da je smiselna? Smiselna je zato, ker ne nekaj zbuja zavest, da je v vsakdanje šolsko delo treba vključiti več nalog, ki zahtevajo višje miselne procese. Sklepanje na podlagi zapisanih podatkov, utemeljevanje na podlagi razumevanja besedila, samostojno tvorenje logičnih jezikovno pravilnih odgovorov in sploh celovitih besedil. Učitelj lahko na podlagi informacij o obsežkih dijakov izboljša delo v razredu, lahko spremeni metodo dela, tako da večji poudarek doseganju ciljev, ki jih morda doslej ni razvijal. Skratka, poklicni maturi so zaradi notranjega ocenjevanja izpitne pole dostopno. Vsak učitelj lahko dobi izpitno polo, ki je sicer dijak jo reševal do šifro, ampak ko je to odpisano, ti lahko prideš do informacije in lahko vidiš, na katerem mestu je treba delo spremeniti. Smiselno je zato, ker prispeva k bolj odgovornemu delu. Dijaki se zavedajo, da se bo znanje vrti v uspehu, različne bližnice in različni ovinki pravzaprav pot do uspeha samo podaljšajo, niti slučajno je ne skrajšajo in to v tem procesu štiriletnemu potrebijo. Potrebna je smiselna je zato, ker je naraven zaključek štiriletnega učnega procesa, razčlemba besedil, pisanje besedil, pisanje vodene samostojne interpretacije so dejavnosti, ki potekajo štiri leta, kar pomeni, da posebne mature, posebne priprave na poklicno maturo niso potrebne. To je naraven proces, ki se zaključi s poklicno maturo. Smisel je pa konec konca tudi zaradi tega, ker se je kot nova oblika ocenjevanja znanja že uveljavila. Dijaki so jo dobro sprejeli, učitelji so jo dobro sprejeli, kar ne nazadnje dokazujejo tudi odzivi udeležencev v vsakoletnih seminarjih za ocenjevalce, pa na seminarjih za pripravo in vrednotenje ustnega izpita. In zakaj je torej potrebna? Potrebna je zato, ker zagotavlja enoten standard za dijake, za vse dijake v srednjem strokovnem in poklicno-tehniškem izobraževanju. Enoten standard. Potrebna je zato, ker omogoča merljivost in primerljivost rezultatov. Potrebna je zato, ker heretično bom rekla, ker se to ne sme več povedati, ampak tako je, omogoča nadaljnji študij. Našim dijakom pota do nadaljnega izobraževanja niso zaprta. Niso zaprta. Zakaj se jih toliko v srednji strokovni šoli odloči za študij, ne pa za zaposlitev, je pa nekaj, o čemer bo morala družba še razmišljati. In v beli knjigi leta 1995 je bilo zapisano takole. So znaki, ki kažejo na to, da v sodobni slovenski družbi poklicno šolstvo in srednja poklicna izobrazba nista toliko spoštovana kot v nekaterih drugih državah. To je za razvoj kakovostnega poklicnega in strokovnega šolstva gotovo ovira. In zdaj, če nam ukinejo še poklicno maturo, potem pa najbolj še res gremo lahko vse v gimnazijo. In zakaj je še potrebna, to se bom razpisovala na doktorja Zupanca. Potrebna je zato, ker tudi tuje analize kažejo, da ima mnogo višje učne dosežke tiste države, v katerih znanje v večji meri preverjajo eksterni. To so ga citirala. Torej, če zaključim, poklicna matura ni postržek splošne mature, je samostojno, celovito in sodobno preverjene zmožnosti, ki smo jih razvijali v procesu štiriletnega strokovnega ali petletnega poklicno-tehniškega izobraževanja. Tudi pri nas pa zato je torej smiselno in potrebno. Hvala lepa. Da, upam, da žal ne sliši tega, ki bi moralo slišati, ne, ampak bomo tudi napisali še enkrat, ko bomo mogoče še kaj prebral. Dobro, vidimo zdaj k maturi, splošni maturi še, ne, in bi jaz kar prosila kolega Braneta Šimenca, glavnega ocenjevalca pri splošni maturi, da bomo zanje besedo. Hvala lepa. Jaz nadomeščam Jerco, ker se pač ne more udeležiti. Zdi se mi nepotrebno obnavljati njen članek v jeziku in slovstvu, zato bom razširil tiste informacije s tem, da bom primerjal stvari tudi z prvo izpitno polo,
in bo mogoče informacija zelo poenostavljena, pa vendar le, da bo nekaj od tega, kar nas zanima, povedal. Torej, matura, maturitetne pole, maturitetni izpiti so narejeni tako, kot izpeva, to zahteva maturitetni izpitni katalog, ta se pa pač ravna po učnih načrtih. Tako kot se spreminja učni načrti, se spreminja torej, maturitetni izpitni katalog in to narekuje, kakšna je izpitna pola 1, torej esejska, in kakšna je izpitna pola 2, analiza neumetnostnega besedila. Mi imamo ravno zamenjeno to poimenovanje v primerjavi s poklicno maturo. Torej, matura se je začela tako, kot se je lahko začela. Navodila za pisanje eseja so bila takrat zelo podrobna, odstavčna. Preverjali smo znanje na osnovni ravni, precej reprodukcije. Točkovanje je bilo zelo razdrobljeno po eno točko, posamezne postavke ali seštevali smo te točke in tako dalje. In pola dva, torej analiza, neumetnostnega besedila je imela tudi tja do 38-40 nalog, ki je bilo torej preverjanje razumevanja, potem pa skladnostnega oblikoslovnega pravopisnega znanja in tako dalje. Torej začela se je tako, kot se je, preverjanje precej podrobno naučenega znanja na osnovni ravni, deloma tudi na drugi in tretji pač taksonomski ravni. Stvari so se razvijale pač v tej smeri, kot se je poučevanje in danes je esejska naloga, torej gre za strnjena navodila, imamo tudi že torej naloge, kjer so samo tri postavke, razvijajo se pač v tej smeri, da so ta problemska vprašanja, ki vodijo kandidata pri pisanju čim bolj kompleksna, torej na različnih nivojih, na različnih kognitivnih ravninah in omogočajo kandidatu čim bolj samostojno branje ali dialog z knjigo, pač v smislu problematike, kot jo narekuje razpravljanje ali tudi interpretativni esej, in da pri tem čim bolj nevezano pokaže sposobnost tvorjenja nekoherentnega besedila na osnovi prebranega sklopa romanov, dramskih besedil ali pa krajših literarnih vrst. Ravno tako se ali nekaj podobnega se dogaja pri poli 2, pa ne nazadnje tudi pri ustnem delu izpita. Pri poli 2 gre za spremenjen učni načrt in gre za večji poudarek na kontekstualizaciji in na torej celostnem na razumevanju načela celostnosti besedila. Torej večja kontekstualizacija pomeni, da kandidat zna razumeti oziroma umestiti to besedilo ne samo kje je šlo, ampak tudi v nek kulturno-sociološki prostor in prepoznati značilnosti tega vpliva v tem besedilu kot celostno, torej pa, da zna analizirati posamezne torej sestavine s torej sporazumevalne ali sporočanske v tem besedilu in njihov medsebojno vplivanje. Kaj je to sabo prineslo? Da so naloge, da je čim več nalog poodprtega tipa in da je več nalog tako imenovanih strukturiranih nalog. Zato, ker z enim vprašanjem pač nekega problema tovrstnega cilja ne moreš doseči. Zato se je tudi število nalog pač zmanjšalo tam na 25-27. Takšne so pač sedaj pole, s tem, da so tudi težja izhodiščna besedila, ker
ta pola preverja torej kandidatovo sporazumevalno zmožnost pred vpisom na fakulteto in ta besedila gotovo morajo biti zahtevnejša kot pa recimo izhodiščna besedila pri izpitu ali na poklicni ravni, kjer je pač neka zahtevnejša raven preverjanja. Zahtevnostnega nivoja ne bi radi zniževali, ker gre za kandidate, kjer je sporazumevalna sposobnost v slovenščini ključnega pomena za njihov študij in za njihovo torej, uveljavljanje v službi in tako dalje. Zavedamo se povratnega vpliva na pouk, ki pa pravzaprav moramo reči, da je negativen in matura taka, kot je, na tej ravni, bomo rekli, zahteva kar celostno izvedbo pouka po učnem načrtu, ker matura pač tako preverja to znanje. Dobro, hvala lepa, toliko. Hvala lepa. Hvala lepa. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi. Mogoče najprej kot ena zanimivost z tema tekoma sem v Celovcu na Zvezdni gimnaziji za Slovence in so učiteljice povedale, da pri njih zunanje preverjanje v maturi še navajajo, oziroma ko bodo vedeli čez eno leto ali dve, se bojijo tega hudič križa. In to seveda Republika Avstrija, ne, se pravi, da mi imamo tukaj pravzaprav že skoraj 20-letno izkušnjo, ne, kar pravzaprav je, bi lahko rekel, dobra stvar. Sam sicer nimam prispevka v tej številki jezika iz Rosta, samo slučajno eno recenzijo knjige, ki je šla na razrez Levče. Sem pa se vzal po obino kolegice, ker se s temi pogledi pač predvsem na praktični ravni. Sam ukvarjam že kar dolgo pravzaprav od uvedbe mature, tako na seveda ravni splošne mature, kot na ravni poklicne mature. In predvsem bi rekel nekaj besed o eseju na maturi. O eseju na splošni maturi in sicer odveste seveda strukturo samega pisanja eseja dobro poznate, tako da tega ima namena razlagati. Pač pa predvsem, kje sam vidim nekatere pomotljivosti in kje pravzaprav sam predlagam možne rešitve. Mislim, da je to tudi imen tega posveta. Prva stvar, ki se zdi na nek način zelo problematična, ker dijaki pravzaprav skoraj enkrat v življenju v taki resni situaciji pišejo esej, govorim predvsem o razpravljalnem, ne o razlagalnem esejom, brez besedila. Ne, se pravi, jaki pišejo ta esej na pamet. Kar je posebna okoliščina, te primere seveda održavana okoliščina, vemo seveda, da lahko izberajo besedilo, v tem primeru razlagalni oziroma interpretativni esej, ampak mislim, da bo kolega to potrdil, da se za to različico odloči pravzaprav zelo majhno število dijakov in praviloma tisti, ki niso prebrali ali ne obladajo dobro teh besedil in je to zanje bolj izhod v sili, pravi, kar seveda je nesmisel. Ne? Po eni strani, po drugi strani pa seveda potem tudi dva tipa eseja, ker je zato tako strahotno razliko nikako ne mora biti enakovredno. Drugo, kar me pri tej zadevi spravi, govorim zdaj, da se razumemo o razpravljanju esejev, moti je pa po mojem mnenju še vedno prevladujoča reproduktivnost. Ne, reproduktivnost seveda je tesno povezana tudi s konvergentnim mišljenjem, mi pa na ravni celotne družbe se moramo vedno bolj obračati po moje divergentnemu mišljenju, ker samo to nas seveda to velja seveda ne samo za Ljubljano, ne samo za Slovenijo, ampak to velja za vse svet. Spravi, samo divergentno razmišljanje lahko pripeljalo lahko iz krize.
No, in ob te prevladujoči, bom rekel popolni, prevladujoče reproduktivnosti, kaj s tem meni? V bistvu seveda dijak napiše samostojno besedilo, ampak dost struktur, dost stavkov in tako naprej je to lahko v veliki meri posledica bodi si dolgotrajnega dela v razredu. Vemo, da nekateri profesori obravnavajo ta tematski sklop tudi po pol leta, oziroma mislim, da jaz seveda začnem nekje dokaj pozno, pol novem letu vsekakor en začnejo že mislim, da novembra ali še prej. In to, po moje, tudi na račun nekaterih sebi, domačega branja in tako naprej. Skratka, to se žuli podobno in počez. Po drugi strani imamo celo vrsto meta besedil, ne, ki so čista komercializacija. Navedel sem najslabši primer gospoda Šenka, to so kreslice po ameriškem vzorcu. Skratka, jaki pač to kupujejo, zato ker jim to služi na mesto, da bi temeljito. Ni nujno, lahko tudi preberemo, lahko tudi za obvod. Vsekakor so to meta besedila, se pravi preberejo, no, Bela Kulpa se posebej prispevno tudi sam za nekaj takih, ki za mladinsko knjigo napisal, ne čisto zavestno pove. Skratka, ampak to ni tisto, kar bi pričakovali. Za nas je po moje glavnici, da se seveda besedilo prebere. Kakšne so možne rešitve? Kje vidim pač možne rešitve? Tukaj bi se naslonil pravzaprav na dva predhodna razpravljaca, na kolega sem sedel, ki je govoril o slovenščini na dveh ravneh in na kolegico Krakarjo, ki je po zelo dobri izkušnji z Mačarsko, od mene je bil ta njen prispevek v jeziku in slovstvu izredno všeč, da sem ga delito prebral, ker so bili dejansko to za mene novi svetovi. Ne? Mačari, ki jih imajo nekateri za, kar tudi so, potomce mongolskih, sedmih mongolskih plemen, ne, se pravi čisti Balkan, so na tem področju očitno daleč pred nami. Bom povedal potem na koncu moj konkreten primer, skratka, čisto konkretno. Sam sem že pred nekaj let poslal na Republiško komisijo, državno komisijo se pravičujem, sem še malo socializma, torej na državno komisijo sem že pred nekaj leti poslal predlog, da bi razpravljalni esej povezali, združili z interpretativnim. Tako da bi bila pri tem enotnem eseju v bistvu, ne, recimo, da imamo še vedno dva romana ali štiri, ki bi bila, ne, štiri danske besedila, dva odlomka, spravi, da bi dijaki imeli pred seboj dva odlomka, recimo vsak odlomek pač to spomni, in pisali o odlomkih in seveda tudi o celotnih besedilih. Ampak gre za to, da bi s tem, ko bi imeli pred seboj odlomka, pisali tudi o plasteh, ki jih sicer, če mi pišemo sedanji razpravljanje esej pravzaprav ni. Tiste bistvene stvari, ki izhajajo iz samega literarnega jezika, kar se mi zdi izjemno, izjemno dragoceno. Se pravi, predlog združiti oba, obe vrste esej. Druga možnost, to možnost bi pa jaz vključil, če bi nekoč šlo do spremembe, se pravi, z osnove pouka slovenščine na dveh ravneh, enako kot kolega Saksina se ga razmišljal, druga ravna bi bila nadgradnja, ta ravna ostane sedaj osnovna, se ne znižuje. Seveda na kolegica Krakarja prav, ko ima pomisleka, da bi se lahko znižovala, ampak to je naša stvar, seveda ostane, tega ostane. Skratka, če bi prišlo do višje ravni, bi bilo treba spremeniti tudi maturo za te dijake in tam bi pa jaz predlagal dejansko, da bi pisali to, kar se podaja na publici maturi, da se iz ne neznanja da bude poslovnega besedila, iz ene črtice. Bistveno se mi zdi, da je besedilo celo. Črtici imamo seveda Slovenci ne štep. Ne? Spravi, ni problem dobiti ustrezno besedilo. Spravi, en predlog črtica, drugo tudi se pa navezuje na kolegico Krakarjevo, pa vendarle, da bi pa vključili zdaj ali samo na višji ravni, ali pa vendarle v celoti, da bi zmanjšali točke za vse s 50 recimo na 30 in bi vključili neke vrste test iz literarne zgodovine, iz medkulturnosti in tako naprej, prav po tem mađarskem vzorcu, recimo, se mi zdi izjemno dragoceno to, kar je tam. Recimo, da primer nalog, ki meni bila osebno zelo, zelo všeč, sem rekel, pa to pritegne dijaka, to je jezik za sposobnega dijaka, to pravzaprav dijaka sili, oziroma ga povezuje z razmišljanjem, z reševanjem, kot je pri arheologiji, kot je pri matematiki. Isti sistem, ne, se pravi, da ni slovenščina samo neka umetna slovnica, ampak dejansko zelo široka, da konkretno prijem iz tega konča, eno nalogo iz tega prispevka kolegice Krakarjeve. Oni na osnovni ravni pišejo nalogo,
ki je v bistvu meddesibilna navezava neke basne iz leta 1596, pravi, imamo še niti prve knjige, o žagi in vodi. In ta basen je doživela od leta, v 20. stoletju odziv, meddesibilna navezava o napihnjeni žagi in vodi. In Jak ima pred seboj po 50 dni. Mora poiskati tri podobnosti in tri različnosti. Kaj lepše? Jaz pravi, novo besedilo, neznano besedilo, simpatično besedilo in o tem piše. Ne se pravi, ne ljudi reprodukiramo, to vrste naloge bi pa vključil test, kako ne mehanično reprodukcijo in to mislim, da bi bila ena od možnih rešitev. Hvala lepa. Hvala lepa, kolega Zoranu. No, mogoče se še jaz s par refleksijami oglasim. Čeprav zdaj se že 10 let več z maturo ne ukvarjam in sem zagrešila tisto prvo verzijo eseja, ki je bila tudi strašno napadena, ampak takrat tudi edino mogoča. Kajti maturo smo uvedli predno, smo uvedli prenovo pouka. Pouk je bil samo reprodukcija, branje je bilo absolutno zapostavljeno, in je bilo treba in učitelje, in učence sploh voditi skozi bralni proces, skozi pisni proces in skozi vse, da se je pač potem lahko ta tip preverjanja sploh razvil. No, kaj jaz zdaj po tolkem času mislim o tem zaključnem preverjanju znanja za prihodnje izobražence? To ne smemo pozabiti, da gre za vendarle elito, ne, ki dela ta državni izpit. Mislim tako, da je sicer zastopana celotna taksonomija ciljev pri maturi. Od reprodukcije, recimo tudi v določenem delu, vse do najvišjih, do kritičnega, samostojnega pisanja in branja in tako naprej. Mislim, da je pa delež posameznih dejavnosti neustrezan in to v smislu, o katerem sem govorila že prej. Zakaj tako mislim? Ker spremljam posledice v strukturi trajnega znanja abiturijentov, recimo. Te posledice so, na primer, nikakršna zgodovinska perspektiva. Študenti na univerzi, ki so šli skozi maturo, ne vedo, ali je barok pred romantiko, ali je razsvetljenstvo pred reformacijo in tako dalje. Potem recimo ne vedo, kateri jezik so govorili Slovenci v 16. stoletju. Moje vprašanje je bilo, ali so govorili pretežno nemško, 1/3 diplomiranih slovenistk, no, prvostopensko diplomiranih, meni, da ja. Torej, da so Slovenci v času reformacije govorili pretežno nemško. Torej, ne vem, ki je v Ljubljani je Zoisova palača? Ni znamo in tako, take stvari, ne, ki najbrž ne moramo reči, da so neka faktografija, reprodukcija, nepotrebno znanje, nekaj, kar je za križanke, mrtvo truplo in kar smo še vse poslušali o te vrste znanju ob prenovi. Naloga gimnazije namreč je okrepiti medbesedilnost, to je šobre, in seveda tudi medkulturno razgledanost in kulturno ter medkulturno zavest. Da ima prav recimo pouk književnosti kot bi rekli stranski ali pa enega glavnih produktov. Zlasti če literaturo gledamo kot sistem, tudi te naloge lahko berete pri Marku Juvanu že ob kritiki učnih načrtov pri prenovi. Torej, to prav gotovo so nekateri pomembni cilji, ki smo jih zaradi favoriziranja branja, ki je bilo takrat seveda potrebno ga favorizirati, ker je bilo popolnoma zanemarjeno, smo pa te cilje zato žrtvovali in zapostavili in zanemarjeni. Menim, da je naloga gimnazije, kot piše v zakonu o gimnazijah, in naloga mature, torej preverjanja,
cilje. Zato jaz kar potvrla to, kar je že kolega Zoran pravil, to je tudi moj predlog namreč te vrste, da se bi pisalo, tako vem, da se ne bo zdaj zgodilo in tudi ne, če se kaj bo, ne, ker bo pametne rešitve so lahko tudi drugačne, skratka, da bi se pa del pisnega primerjanja pri književnosti nadomestil, to je s tesnimi nalogami. Ne seveda teh testov enostavnega, ne reproduktivnega tipa, ampak to vrstnih kompleksnih, primerjalnih, kulturnih iz literature, iz branja, iz dialogičnih vprašanj. Torej, bis esejo na ta način ostalo 30 točk, ne? Tu se tudi strinjam, lahko je bila kombinacija med razpravljalnim in interpretativnim esejem, s tem, da bi bilo besedilo ali dve besedili ali dva odlomka ali kakorkoli zraven. Ne? In da bi pač bilo eno besedilo obravnavano posebej, oziroma dano posebej, morda tudi izbirno, tremi. In preostala bi bila iz šolskega repertoarja. Torej še eno, ki bi se nakazovalo na štiri šolski repertoar. Bodi si obvezen, bodi si izbiren. To bi odpadle dileme, je besedilo mora ali vam znalo, je neznalo. Zdaj, čisto neznalo besedilo je tako. Jaz mislim, da bralec seveda lahko ugiba ob neznanem besedilu. Jaz bi tudi, pa je lahko zelo ustvarjalen. Lahko pa vemo, da je interpretacija vse tih ni nebroj, da so v besedilo vpisani tudi nekateri momenti, kaj se je časa, avtorja in tako naprej, in da se ti označenci kažejo v besedilu, tako da ni pošteno bravca nekako prikrajšati za te vrste informacij, za te vrste kontekstualizacijo. Torej, to se mi zdi, da pač seveda je zelo zabavno ne prebirati interpretacije, ki so iz neznanega besedila, nič pa ne prispevajo ne k znanju. Jaz ne vem, če tudi k temeljitemu branju bolj prispevajo, res pa da k ustvarjalnosti, ampak kot pravi Meta Grossman, zelo velikih pri tem ugiba. In tudi vejo, kaj je učiteljce prvi všeč, pa potem na tak način te reči pišejo. Skratka, to jaz mislim, da je mogoče razmišljati o maturi, o prihodnosti mature na tak način. Toliko za zdaj. Hvala. Zdaj vam prosim vprašanje. Prosim. Torej, tole neznano besedilo, kar si rečem na koncu, jaz si to bolj predstavljam kot sicer znano besedilo, vendar ne nujno tisti odlomek, ki je ubran v obravnavanju pri pouku. Recimo, to se mi bi pa zdelo, vendarle, saj na ustni maturi, recimo, ko smo mi imeli zaključni izpit, smo jim dajali druge odlomke od tiste, ki so bili v verigu. Drugo pesem, na primer Dragutina Ketra, kot tista, ki je bila obravnavana pri pouku. Zdaj, na tej maturi je pa tako, da so besedila znana vnaprej, jih je zelo veliko, dijaki se učijo na mesto interpretirati interpretacije, tako je, ne? Po kakšnih zelo takih hitrih instant variantah. Medtem, ko je to, ta zmožnost res interpretiranja postavljena ob stran. Sem jaz tudi kot učitelj, ki tako sprašujem 4 leta, potem nekako s to maturo, ne vem, no, kako se počutimo. Ne? Medtem, ko ta po literarno-zgodovinsko vprašanje, pa recimo zdaj na maturi niso znali, a ne recimo na obdobju. Jaz mislim, da bi moralo biti obratno, da bi mi morali reči toliko in toliko tem in te naj bi bile za maturo zelo široko, kulturno nekako tudi medpredmetno zastavljene, tako da bi dijaki vedeli,
da prva svetovna vojna v nekem literarnem tekstu je ista vojna, v kateri se učijo pri zgodovini, kajti to oni tega ne povežejo vedno. Torej, da bi bila ta vprašanja širša, ampak na to vprašanje bi se oni vendar ne lahko naprej recimo pri ustni maturi pripravili. Medtem ko tekst bi pa lahko vpliv do neke stopnje vendar le neznanja. Mislim, saj, da ni čisto ista pesem, pa isti odlomek in tako naprej. Ja, hvala lepa. Prosim. Ja, jaz moram reči, da sem v maturi tudi kar precej razmišljal, pa še srečo ali nesrečo, bolj srečo kot nesrečo imam, da sem že 20 let koordinator mednarodne mature. Ne? Tako da tudi neke izkušnje pokažejo najbrž, kako druge te stvari strežejo. Najprej, tako, po mojem mnenju, je materija dosti prekomplicirana, da bi lahko danes neke sklepe, ne vem, recimo oblikvali ali pa si stvari sploh odgovorili. Glede te trajnosti znanja in česa vse študentje znajo ali ne znajo, povem lahko jaz še kaj več anekdotičnih primerov Grossmanova, pa prav tako, jaz tudi ne verjamem, da bi, pa to je stvar vere in prepričanja, ne stvar dejstev, da bi tudi tako programirane mature, kot se ga predlaga, kaj bistveno prispevali k trajnosti znanja. Bo pa bistveno prispevalo k tipu pouka, to pa bo. Ker če bodo otroci vedeli, ali pa dijaki, kakorkoli jim rečemo, da bodo na koncu preverjali, da bomo na maturi preverjali neko znanje, potem je logično pričakovati, da bodo učitelji seveda utrjevali te stvari in tako naprej. Kaj s tem izgubimo, je treba tudi gledati in tako naprej. Ne? Ali bo pa potem res dosežen standard, da bomo vsi vedeli, kje je Zoisova palača, je pa druga stvar. Bolj se moramo vprašati nekaj na začetku po nekih nelogičnostih. Prva nelogičnost, ki jo jaz vidim v zasnovi slovenske mature, je tale. Kako to? Da uspe racionalno preverjene znanja na koncu osnovne šole in poklicna matura, kako uspeta meriti, kakorkoli že to delata, pravilno zmožnost na podlagi neznanega besedila, medtem ko tako rekoč elitno zunanje preverjene znanja to počne ob tematskih sklopih. To je po mojem glavnem problem itak slovenske mature, vsakoletni tematski sklopi. Zakaj? Nima smisla razpravljati. To je preprosto vprašanje, na to bi morali znati dati odgovor. Drugo temeljno vprašanje je vprašanje standarda jezika kot materinščine, torej ali je potrebno kdaj resno v tej državi podvomiti o tem, da je o stališču, ki se krasno sliši, da je materinščina prepomembna, da bi bila na dveh nivojih, stališča jezikovnih zmožnosti tistih, ki jim je ta pouk namenjen. Ali torej vsi dejansko so na tej tako imenovani najvišji ravni in kaj v resnici potem naredimo, če ne sprevidimo temeljnega dejstva, da je populacija v gimnaziji že tako velika, da je povsem nelogično, glede na razlike v osnovni šoli, da se te skupine homogenizirajo. Če se torej niso homogene, potem, ne vem, potem je najbrž s tega nekaj odgovore treba poiskati. Ko bomo najbrž na ti dve, se pravi na stvarne zmožnosti dijakov, imeli odgovor, tudi z neko empirično raziskavo, če obstaja, bom še bolj zadovoljen. Potem je verjetno najbrž treba razmišljati o vplivu mature. Matura je, ne vpliva na našo srečo, niti na naše vsesplošno znanje, ampak predvsem miri določene zmožnosti, ki so potem, če bo ostala taka kot je, pogoj za izhod za nek študij. Kar pomeni, da skupina dijakov, ki bi na primer delala maturo na višji ravni, najbrže pretendira ali si želi študirati recimo temu jezikovno humanistično polje, hkrati pa tisti, ki bi bili naravoslovci, brško ne morejo obvladati slovenščino na tej ravni, kot ste opisali, na ravni nekega dostojnega, pravilnega, kakorkoli že temu rečemo, izražanja, najbrž pa nima, morda pa ti nimajo take afinitete do pravega, problemskega, razpravljalnega ali kakršnegakoli že eseja. In tu seveda pridemo do glavnega vprašanja, preden se odločamo za kar tako euforično, za madžarski model tekmovanja, kjer niti ne vemo, koliko sodeluje natančno stvari, kako to poteka, recimo tekmovanje na državni ravni pred komisijo z ustnimi izpiti, to me zelo zanima, kakšna komisija je to, koliko članov šteje in koliko mestov to poteka, ampak to je že druga zgodba. Lahko se osredotočimo torej na mednarodne primerjave, kjer bi se morali vprašati, katere države imajo.